Obiskovalci so si tako lahko ogledali eno izmed najpomembnejših gimnastičnih tekem v Sloveniji. Svoj delež so prispevali tudi tekmovalci iz Novega mesta. Navdušila me je soseda in pol so me starši prijavili k gimnastiki. Z gimnastiko se ukvarjam že 9 let, zdaj 9. leto. In navdušila me tudi slovenske gimnastičarke, Teja Belak, Tjaša Kiselev pa Dela Šan. Ja. Danes tukaj poteka tekmovanje v ženski in moški športni gimnastiki. Prijavljenih je približno 400 tekmovalcev. Prišli so tekmovalci vseh starosti, od najmlajših pa tudi do članov, ki pravkar tekmujejo. Zadovoljni smo z obiskom in tekmovanje zaenkrat poteka po planu. Novomeški klub v zadnjih letih zelo dobro dela, kar se pozna tudi na vedno boljših rezultatih. Gimnastika ima v dolenjski prestolnici zelo dolgo tradicijo. Gimnastika je pač eden od bazičnih športov, tako da obisk je vedno velik. Želimo si še več, da bi bila baza čim večja, da bi bilo čim več otrok, kajti te naporne treninge, ki v gimnastiki so, ne zdrži vsak. Tako da večjo kot imaš bazo, več imaš potem lahko tekmovalcev. S pogoji za delo v klubu so zadovoljni, čeprav bo kmalu treba zamenjati določena telovadna orodja, ki jih je že načel zob časa.